Moja sestra bo delala sardele. Ok. A ti je kul, če so sardele? Ja, pač sem kdaj. V soboto, kamar rojstni dan. Ja, v soboto ne morem, imam koncert. No. V bistvu sem že karte kupil. Čak, kakšen koncert? Kendrick Lamar, ja. Pač pride v Ljubljano. Ja, ampak jaz sem ti rekla že en mesec nazaj za ta rojstni dan. Ja, ne, jaz prvič zdaj slišal. Ne, čak, jaz sem ti rekla, da greva midva skupaj na rojstni dan od moje sestre. To se ti ali nekaj zmotila ali mene za fakaška, jaz prvič slišam za ta rojstni dan. Čak, ne moš ti meni zdaj tega narediti, pač midva sva se zmenila, da greva skupaj. Ne se nisva in ne moš ti meni tega narediti. Pa ti misliš, da mene to briga? Pozdravljeni, no jaz sem Sanja iz organizacije Honestly International. Danes imamo terensko akcijo, da predstavimo našo organizacijo. Mogoče že poznate? No, ukvarjamo se v glavnem s problemom svetovne lakote in pa pomankanjem vode, sodimo tudi drevesa. Veste kaj, a lahko jaz takoj doniram? Ja, ok, super. Jaz samo skočim po papirje do kulturnega doma, pa še za pesnice, da bite zraven. Ej, počakajte. Ej, kam ješ ti? Sevo takoj. Ja, kam ne pridem? Ok, dobro. Adio, sigo, ajde. Živjo. Ej, jaz sem mogoče videl kakšnega fanta, tako s črnimi lasmi pa začalni. Meni se zdi, da ne. Ok, thanks. Je kaj pa ti je drugač? Skriš me boli. Ja, kje si ti? Ja, jaz sem tu tukaj, da te ne vidim. Kje pa si? A tam? No, da pridem. Jaz sem tukaj, imam te performerke grem. Kje si ti? Je kje? Živa. Ej, a si mogoče videla enega tipa s črnimi lasmi pa eno žensko z rdečimi? A ima odkobelo srajco, črno očalo. Ja. A ima ona tako maorične zamke. Najbrž. Nisem. Halo, kje si ti? Ja tukaj na ulici sem, kje si rekla. Znam te performuče. Ej, bravo, ful dobro. Halo. Ja. Lik zdaj sem ti. Ej, sorry, a si mogoče videla koga z oranžnimi lasmi, ki je še tukaj mimo? A ima tako črno uro. Najbrž, ne vem. To ne en. O, pa res, Timon! Ej, ne, nimam časa, ne čakaj. Imamo terensko akcijo, da ozavestimo ljudi o tem, kaj počne. Ej, kje je Tomaš? Kakšen Tomaš? Moj fan, prej smo se pogovarjali. Ima mogoče črne lase, pa belo srajco. Ja. Aha, iščete, a se še niste našle? A išče me? Ja, ja. Ok, sorry. Ok, dio. Halo. Pa kje si? Ja, jaz sem tudi na tej ulici. Thank you.
Posod sem te iskal. Aj, isto tebe. Vzal sem karte. Aj? Da lahko gremo na rojstni dan. Pa še kakšno nadarilo lahko kupimo. Moja sestra je predstavila na naslednji teden. Ja. Se zgodi. Dolžna si mi srdeva. Ja, malo.